bi vsaj skočil tam okrog 200 metrov. Robi Kranjec, Slovenija je s tabo. Bilo sedaj Siri Fabril. Mislim, da se enkrat vse ujedo Robi Kranjec. Kako daleč bo poletel Robi Kranjec in odlično! Prek 210 metrov. Mislim, da je zmaga v svetovnem pokalu tu. Veselje, Župana in Medveda. Ja, Robi Kranjec je svetovni prvak. Tule je vrgel celo kepo komentatorsko mesto. 214 metrov. Bravo, bravo, Robi Kranjec. Fantastičen dosežek ocene. 18, 18,5, 3x19 in seveda Robi Kranjec sedaj vodi. Torej, Robi Kranjec je zmagoval.